Lep pozdrav vsem skupaj. Vložili smo kandidaturo, kot smo že vajeni zadnjih nekaj let, zadnji 2 leti. Na predsedniški, ko smo vložili za predsedniško kandidaturo, je ravno tako deževalo kot danes, tako da smo obudili tudi nekaj spominov. Drugače pa kandidaturo vlagamo s podpisi, ker se nam to zdi tudi najbolj prav, da že na začetku testiramo, če so nam ljudje pripravljeni dati svoj podpis, in če nam dajo svoj podpis, pomeni, da nam zaupajo in je taka kandidatura tudi še toliko bolj legitimna. Kakšno kampanjo boste imeli, na kaj stavite? Kampanja bo umirjena, tudi ne bo pretirano draga, pač vse v okviru možnosti. Predvsem je treba ljudi prepričati, da gredo volit, kajti zadnja udeležba 23-odstotna ni dobra za sporočilnost Evropske unije. Mislim, da na Češkem je bila celo samo 16, če sem prav slišal, ne vem. Tako da predvsem je treba ljudi pozvati, da je vredno iti volit, ker Evropska unija je naša širša skupnost in če jo bomo zapravili, potem so vse druge alternative zelo slabe. Vemo, da javnomnenjskih anket ne komentirate, pa vendar seveda kaže različne število poslanskih sedežev za vašo stranko. S čim boste konkretno zadovoljni? Ja, če imamo zdaj nič poslancev v Evropskem parlamentu, vse, kar bo več od tega, bo seveda uspeh. Tako kot smo šli na državnozborske, bili smo na ničli in potem smo dobili 13 odstotkov. Tako da ravno tako bomo zdaj veseli čim boljšega rezultata. Ne želim napovedovati, kakšen bo, ker kot rečeno, je vse odvisno tudi od udeležbe, odvisno je tudi od seveda same kampanje in pa seveda tudi predvsem morajo ljudje prepoznati, kdo smo tisti, ki si želimo v Evropi spremembe, kdo smo tisti, ki prinašamo novosti, tako doma kot tudi v Evropski uniji, in rezultat bo 26. maja. To bo edina prava anketa. Vse, kar se dogaja v vmesnem času, je pač mogoče dobro za komentatorje, da niso brez dela, drugače pa anket ne komentiram.